much. Thank you.
Grazie, di pure un euro. Dobro angliško, pure srečo, dobro slovensko, da zamenja. V knjigarni.
Seveda, ipak. Ok, prvo del obreda je končan, poliče pršel. Ej, zelo me veseli, ker ste pršel na v bistvu slovenski del začetka praznovanja 120-letnice rojstva pionirja vesoljske znanosti Hermana Potočnika Nordenga. Poglejte, 2. decembra smo v njegovem rojstnem kraju v Puli podpisali deklaracijo, ki nas podpisane obvezuje, da bomo v naslednjem letu v rojstnem kraju Hermana Potočnika postavili solarno spominsko ploščo in v muzeju, Pomorskem muzeju Istre, bo... Vika, kako je točen naslov? Zgodovinski in Pomorski muzej. Seveda, da sem. V Zgodovinskem in Pomorskem muzeju Istre bomo ne mi, ampak bo muzej postavil Potočnikovo razstavo. 2. decembra je ta deklaracija podpisana in s tem se je začel mesec posvečen Hermanu Potočniku, ki se bo končal 26. decembra. Herman Potočnik se je rodil 22. decembra 1892 in umrl leta 1929, avgusta. Napisal je to knjigo, Problem vožnje po vesolju. In umrl. Ja, istega leta. Glejte, ta knjiga, seveda mi smo danes se odločili za ta geometrični obred. Med tistim, kar mi imenujemo v umetnosti vzorci nižjega reda, višjega reda in kardinalni nevroni. Seveda, Potočnikova knjiga spada med te kardinalne nevrone. Seveda, na drugi strani pa seveda sama proizvodnja produktov. Ta produkt, ki smo ga danes popevali v tej lepi hiši, je knjiga. Umetnost je stroj, s katerimi proizvajamo druge stroje. Kultura je stroj, s katerimi izdelujemo izdelke. Izdelek knjiga
tako kot vsi drugi izdelki, potrebuje oglaševanje. Oglaševanje je metafizika izdelka. To, kar ste vi gledali, je metafizika, metafizični proces izdelka in knjiga ta, ki jo ima Polič v roki, je popolnoma identična tej knjigi. Seveda ta knjiga, ki je v tukaj, je bila v, na mednarodni vesoljski postaji. In seveda nocoj smo hoteli tej knjigi posvetiti večer. Seveda ona kot taka je za nas postala pomembna knjiga. Za Poliča je ta knjiga Biblija. Že spet. Mislim, da so ostali. Ja, opa, ne. Mislim, resno nisem vedel, nikoli pa Poliča ne vem, da je resno. Kakorkoli že, ta je bila letos na mednarodni vesoljski postaji in je seveda za nas posebna. Seveda, to je metafizika produkta. Temu rečemo oglaševanje. Umetnost je stroj, ki proizvaja druge stroje. Kultura je stroj, ki proizvaja produkte. Knjiga! Ja. Herman Potočnik Nordug. Problem vožnje po vesolju. Kardinalni nevroni. Kardinalni nevron vesoljske znanosti. Poliču, Biblija. Meni, kardinalni nevron. Za menoj teče procesiranje vseh dokumentov, obstoječih dokumentov Hermana Potočnika Norduga. Državni arhiv, Dunaj, vsi ti produkt, vsi ti, kako se že reče sken po slovensko, Uroš? Sken, kako se reče po slovensko? Sken. Sken, ok, sken, izrisi. To je pa render, ne? Preslikava. Preslikava, dajmo se s preslikavo za dokument. Skratka, preslikava dokumentacije Hermana Potočnika Nordnoga. To je prvi nabor, digitalni nabor, vseh dokumentov, verjetno je še kakšen kje. Dobili smo celo verjetno, prosim, tretjo fotografijo Hermana Potočnika Nordnoga z Notranjske. Verjetno, še enkrat posebej podarjeno. Ampak ti dokumenti so verodostojni in seveda ta prvi nabor, prve dokumentacije je nabor tistega, kar v kulturnem središču evropskih vesoljskih tehnologij imenujemo slovenski vrhovi. Na samem interfejsu, na obnotranjem obrazu, ste videli našteta imena prvih pet, ki se bojo dokumentirali v naslednjih letih. Med imeni vidite Antona Mavretiča. V letu 2013 bo Anton Mavretič prvi, se pravi, Anton Mavretič je v vodu projekt Voyager 1 in Voyager 2. Tako da bo nabor dokumentacije seveda zgradnjo naše odgovornosti. Brez naše odgovornosti ni seveda tega nabora, ampak meseca maja seveda bo tudi javno dostopen v digitalni obliki, tako kot je tudi digitalno dostopna knjiga, seveda zastojna. Tiskana knjiga danes je sam še fetiš. Kako se reče slovensko fetiš? Fetiš. Fetiš. Sken in fetiš. Tako bi lahko bil naslov današnjega večera. Sken in fetiš. Hvala lepa.